Najboljša vaša ekipa se je uvrstila v četrtfinale. Kako ste igrali? Imeli smo eno težko in eno lahko tekmo, lažjo proti Črnogorcem, težjo seveda proti Slovencem. Ta tekma je tudi odločala o potniku v četrtfinale. Seveda smo igrali na zmago in uspeli, a bilo je težko. Iz grupe i naravno mi smo išli na pobedu i uspeli smo da dobijemo tu utakmicu, ali je bila izuzetno teška. Eto, što da vam kažem. Poškodoval se vam je eden od igralcev. Kakšna je poškodba? Poškodoval si je gležen, gre pa za veliko izgubo, saj je naš najvišji igralec. Zelo težko bo, če ne bo mogel več igrati. Upamo pa, da bo stisnil zobe in poskusil odigrati četrtfinale ter dati svoj maksimum. Ali mi se nadamo da će i on malo hrabrosti kupiti i volje, pa da će trpeti taj bol i da će pružiti svoj maksimum na sljedećoj utakmici u četvrtfinalu.